Pozdravljeni. Minuli dnevi so minili v znamenju državnega praznika Dneva upora proti okupatorju. Tradiciji, da na predvečer praznika tik pred proslavo zaigra na prostem, se pihalni orkester glasbene šole Ormož tudi letos ni odrekel. Thank you.
V srednjo občinsko proslavo ob dnevu upora proti okupatorju smo občani lahko spremljali virtualno na naši televiziji ali preko YouTube-a. Dali ste nam korenine in krila, je nosila naslov proslava, ki so jo ob dnevu upora proti okupatorju v sodelovanju s občino Ormož in Združenjem borcev za vrednote NOB Ormož pripravili učenci osnovne šole Ivankovci s svojimi mentorji. Prazniku na pot pa sta nekaj besed namenila župan občine Ormož Danijel Vrbnjak in predsednica Združenja borcev za vrednote NOB Ormož Aljoša Vodnik. Šolarji so recitirali pesmi Ferija Lainščka, v programu pa so vsak po svoje sodelovali prav vsi in navdušili. Letos aprila je točno 80 let od začetka druge svetovne vojne v Sloveniji. Najhujša vojna vseh časov, ki je zelo prizadela tudi Slovence in naše kraje. 9. maja 1945 je po več kot 4 letih prišlo do osvoboditve in konca vojne. Iz oporov in taborišč, iz nemške in partizanske vojske so se vračali domačini. Mnogi se žal niso nikoli vrnili. Po vojni so na Svetinjah postavili spomenik padlim talcem in borcem z našega območja. S tem, ko so se Slovenci že na začetku druge svetovne vojne uprli in bili vztrajni vse do dokončne osvoboditve, so postavili tudi temelje Republike Slovenije v okviru druge Jugoslavije naprej in seveda tudi samostojne in neodvisne države Slovenije od leta 1991. Tudi zato je pomembno, da se spominjamo vojnih dogodkov in da poznamo 27. april, dan upora proti okupatorju. Živi naj vsi narodi, ki hrepeni dočakat dan, da kuder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prosbo vsak ne vrak, le sosed bo mejak. Da rojak prosbo vsak ne vrak, le sosed bo, ne vrak, le sosed bo. Spoštovane občanke in občane občine Ormož, drage rojake, 27. april, dan upora proti okupatorju in državni praznik. Slovenija se za našim dnevom spominja ustanovitve Osvobodilne fronte slovenskega naroda, ki je bila osrednja odporniška organizacija Slovencev druge svetovne vojne. Praznik pod tem imenom praznujemo od leta 1992, prej pa se je imenoval Dan Osvobodilne fronte, saj je posvečen spominu in ustanovitev Osvobodilne fronte in odločitev za organiziran oborožen boj proti okupatorju. Za Slovence je dan boja proti okupatorju predvsem dan, ko se spominjamo vseh generacij slovenskih upornikov in časov, ko smo Slovenci nastopili zoper fašizem. Zato je prav, da ob tem, ko se spominjamo uporništva naših prednikov v viharni zgodovini, hkrati izrazimo globoko hvaležnost za njihov pogum in žrtve. Kajti z njimi smo se branili kot narod, se kot narod razvili in po vojni za Slovenijo in osamosvojitvi povezali z drugimi evropskimi narodi. Dolžni smo jim hvaležnosti, kajti verjamem, da je pred našo in naslednjimi generacijami dobra prihodnost. Slovenci živimo danes v času, ki si ga je želel in tudi preroško napovedal že naš največji pesnik France Prešeren, v svoji Zdravljici, ki je danes naša državna himna. Darojak, prosbo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Danes celoten slovenski narod doma in po svetu živi v svobodi. In Slovenci nismo neposredno ogroženi od svojega sosedskega in širšega okolja. Iskrene čestitke ob državnem prazniku, dnevu slovenskega odporništva, dnevu upora proti fašizmu
in dnevu upora proti okupatorju. Najprej vsem, ki gledate to oddajo, voščim vesel praznik, ovenčan s ponosom na našo zgodovino. Sporočite moje želje tudi vašim znancem in prijateljem, ki spoštujejo pogum naših rojakov, ki so se pred 80 leti odločili upreti se brezsrčnemu okupatorju. Nekaj več kot leto dni nas ogroža nevidno zlo, nek nov virus. Oblastniki nam odrejajo, kaj smemo in česa ne, nekatere ukrepe pa samo priporočajo. Življenje se nam zdi težko, čutimo se zaprte v svoje mehurčke, veliko se govori o duševnih težavah in utesnjenosti. Če pa se skušamo vživeti v čas pred 80 leti, s pomočjo pričevanj ljudi, ki so izkusili okupacijo tuje vojske, ali pa ob prebiranju literature v tem času, bomo ugotovili, da je bilo takrat nevarno, težko, dogodki so bili usodni. Kaj pa je dan upora proti okupatorju? Zgodovinarji nam ob tem povedo, da je tedanja Nemčija, imenovana Tretji Rajh, na velikonočno nedeljo 6. aprila 1941 napadla našo državo, jo okupirala, si prisvojila našo deželo. Predstavniki svobodoljubnih strank, društev in organizacij so se že po 3 tednih sestali v Ljubljani in ustanovili Osvobodilno fronto slovenskega naroda. V spomin na to dejanje smo dolga leta praznovali dan Osvobodilne fronte. Pred nekaj leti je praznik dobil novo ime, preimenovali so ga v dan upora proti okupatorju. Kaj pa pomeni beseda fronta? Slovar nam pojasni, da je to skupnost strank ali posameznikov, ki imajo isti cilj. Resnično so imeli pripadniki Osvobodilne fronte skupni cilj, namreč, da bodo slovenski narod osvobodile njegove lastne sile in da je z delom treba pričeti takoj. Pozneje so dodali še ugotovitev, da je proti okupatorjem treba vršiti neizprosno oboroženo akcijo. Zelo pomemben je bil tudi sklep, da po narodni osvoboditvi uvede Osvobodilna fronta dosledno ljudsko demokracijo. To je obliko vladavine, v kateri oblast oziroma pravica vladati izvira iz ljudstva. Ta načela, upor proti okupatorju, združena fronta vseh domoljubov in ljudska demokracija, so k Osvobodilni fronti pritegnili mnogo hrabrih borcev in njihovih podpornikov. Žal so zaradi vojaške premoči osvajalcev in pomoči domačih izdajalcev mnogi izgubili svoja življenja. Spet drugi so trpeli v zaporih in taboriščih, pa tudi tisti, ki so lahko ostali na svojih domovih, so živeli v pomankanju in večnem strahu za svoja življenja. Nisem še omenila dejstva, da niso smeli govoriti v svojem domačem jeziku, da so okupatorji uničili knjižnice, kulturne domove spremenili v svoje postojanke, požigali knjige. Se vam še zdi, da je zdaj težko, nevarno? Je, a na drugačen način. Zdaj vemo, da nas ne bo nihče pregnal z našega doma, nam kradel našega premoženja, nam prepovedoval govoriti po domače. Zdaj imamo različne tehnične pripomočke, ki nam olajšajo vsakodnevno življenje. Sodobna znanost nam bo omogočila skrajšati čas nevarnosti za naše zdravje. Že ves čas epidemije pa lahko opažamo veliko požrtvovalnost in nesebičnost ljudi, ki skušajo obvarovati naše zdravje in življenja. Spet drugi skrbijo za našo varnost, v težkih trenutkih pokažejo resničen pogum in humanost. Mogoče bi bilo potrebne le več strpnosti, saj smo vsi pred enako nevarnostjo. Vse to, pogum, zaupanje, zvestoba, solidarnost, humanost, strpnost, so bile tudi lastnosti borcev, ki so se uprli okupatorju. Ob prazniku se poklonimo njihovemu junaškemu boju. Navdaja naj nas ponos, da smo potomci naroda, ki je z izjemnimi žrtvami izboril svobodo, enakopravnost, blaginjo in varnost. Pa zapojmo ob prazniku: domovina naša je svobodna,
prosto diha ves slovenski rod. Čas, ki nas spremlja, je včasih negotov, velikokrat nedorečen, vprašljiv. Temelji, ki ste jih postavili, nam nudijo trdnost. Naše korenine so močne in črpajo iz globin. Dali ste nam tudi krila, svobodo, in mi želimo leteti. Visoko. Nikoli ne smemo pozabiti okusa svobode. Pot do taba vodi skozi gozd čarobni. Tam so dobra vila in možje hudobni. Ko me nosi vetar daleč prek ravnica, iščem te in kličem z glasom drobne ptice. Še si skrita v kartah moč usoda, senco greha nosiš in okus svoboda. Tiho prideš vame, kakor klic divina, ko srce mi vzameš in pustiš spomina. Pot do tebe najti včasih ni mogoče, poštar pisma nosi, dati ti jih noče. Spet me vodi luna po neznani poti, prosim jo in upam, da mi greš naproti. Nihče ne ve o deklici, ki bosa gre čez travnike. Nihče ne ve o deklici, ki nemu tam čez reko zre. Nihče ne ve in ti ne veš, ki z mano si in te skrbi. Ko druga sem in spet bežim, ki je dale čas v jesenski dež. Nihče ne ve o deklici, ki bosa gre po ulici. Nihče ne ve o deklici, ki zjutraj boli ime. Nihče ne ve in ti ne veš, ki z mano si in te skrbi, ko druga sem in spedr si na tisto stran neznano kom. Nihče ne ve o deklici, ki včasih še se prebudi. Nihče ne ve o deklici, ki njene spet ima moči. Nihče ne ve in ti ne veš, ki z mano si in te skrbi, ko druga sem in spet želim na svojo stran v kraljestvu sam. Skrita roka bo sejala, divje rože za vasjo, vodna ptica bo dobila belo perje med potjo. Modra reka bo nosila, drobne ladice želja, jaz pa znova bom iskala pot do tvojega srca. V tanke strune bom ojela, žar pomladi in nebo, bo metulje privabila, ki en dan le letajo. V svojo pese bom zložila, barve sonca in dežja, o ljubezni tej bom pela, ki vse vzame in vse da. Ni res, da le sanjam in čakam. Se zidal, nevidno sem hišo. Tu je vse, tako kot sem želel, za goste napravil sem nišo. Vesel te bom zmeraj, ko prideš. Postrežem ti svojo dobroto, zapojem ti pesem o sreči, ti dušo napolnim z lepoto. Ostal boš lahko še pri meni, dokler bo se skušal verjeti, da svet ni brezupen in beden. Pa rad ga boš moral imeti.
Ni res, da sem čuden in svešen, le vrt sem drugačen zasadil. To drastejo rože besede, ta šopek iz njih sem napravil. Sredi zvest noči dan se vrti na svet, zemlja pleše, ja med zveze. Oni svet pride maj, pride spet jesen, ki so šleče, zemlja pleše. Orion, saksofon, mesec, kontrabas, zemlja pleše, ja med zvezde. In zvega vsak oblak, in vse ceste, in celota naj, mali dom. Vapa, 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 parara, zemlja pleše, ja med zvezde. Vapa, vapa, Orion, saksofon, mesec, kontrabas, zemlja pleše, ja med zvezde. In zvega vsak oblak, in vse ceste, in celota naj, mali dom, in celota naj, mali dom. Kaj vemo o času? Da gre in mineva, je zdajšnji, pretekli, prihodnji in večni. Nam gleda na ure, ne mara zamude in teče prehitro, ko skupaj smo srečni. Najboljši od časov so časi svobodni, najlepši pa čas, ki porabiš ga zase. Lahko ga po svoje deliš in se staviš, lahko le skomigneš, pa rečeš ne da se. Zato si želimo več prostega časa, več časa za sanje, za ždenje, cartanje. Za urice polne prijetne bližine in tihe trenutke za samost in branje. Želimo si čas za otroško veselje, za družbo, za igro, za noro zabavo, za možnost, da včasih res gremo po svoje in polni nemira se zleknemo v travo. Vse želje so skupne in tudi posebne. Vsak nosi kaj v srcu, kar drugi ne čuti. Življenje je čudež in vse je mogoče, ko ptica mladosti razpire peruti. Moje srce je polno želja. Tisoč reči si želim. Rad bi šel okoli sveta. V sanjah najraje letim. Kakor odpira droben se cvet, lepa se misel rodi. Rad bi kdaj objemal cel svet, ljubil vse sončne ljudi. Pesem se z mano zjutraj zbudi. Nosim veselje in smeh. Mnogo se srečnih križa poti. Ljubim vse iskre očeh. Včasih pa raje tudi zbežim. Strah me je praznih ljudi. Kadar v temi se takrat zgubim, dobri mi angel sledi. Meni je sonce, sonce za vse, sonce za sončne ljudi. Zmeraj naj sije, zmeraj gori, vsak si ljubezni želi. Tvoje ime, Slovenija, skrito srce, tu sem doma. Milljiva moč in blagoslov od vseh rodov, pridi domov. Se spomnim se nekoč nekdaj, misel vleče me v kraj, kjer mala punčka s kitkami odpre oči. V jutru sredi teh gora, narava je res čudežna. Leta pred so šla, tujina pravljico zlagano da. Tvoje ime, Slovenija, skrito v srce, tu sem doma.
več von gora. In deklica je zgubana. Le tu ja čutim tla, pozabljena še od neba. Tvoje ime Slovenija, skrito v srce, tu sem doma, mi vliva moč in blagoslov od srkov. Pridi domov, tu je ime Slovenija, skrito v srce, tu sem doma, mi vliva moč in blagoslov od srkov. Pridi domov. Ne maram zaključka in konca. Najbolje se vem počutim, ko vse se dogaja in teče. Razpleta pa niti ne slutim. Želim si še kdaj na začetek. Rad svet bi obrnil na glavo. Spet si bi imeli priložnost, imeli bi čas za popravo. Saj malo me tudi tu laži, da kak konec ni konec. Takrat sem hvaležen usodi in tiho predstavim svoj lonec. Pa tudi to je treba priznati. Zgodi se, da konec je srečen. Tedaj pa sploh več ne razumem, zakaj bil sem plašen in tečen. Pa še to je treba priznati. Zgodi se, da konec je srečen. Tedaj pa sploh ne razumem, zakaj sem bil plašen in tečen. Čeprav da živem praznični dan, pa so ob Ormoškem ribniku popestrili člani trobilnega kvinteta pod vodstvom Slavka Petka. Trobilni kvintet, ki ga sestavljajo Slavko Petek kot vodja ter Vinko Štefančič, Tonček Prosnik, Damjan Rizman in David Petek, je tako tudi na praznični dan poskrbel za prijetno gesto in prazniku v pozdrav zaigral nekaj uporniških skladb. Lokacijo ob ribniku so izbrali namenoma, saj prav ribnik velja za atraktivno zbirališče občanov. Thank you.
Žal vreme prazničnemu dnevu ni bilo naklonjeno, kljub temu pa je trupilni kvintet s svojim nastopom in pred vsem entuzijazmom pričaral malo sonca in razveselil zbrane poslušalce. Thank you.
Javni zavod za turizem, kulturo in šport je ob dnevu zemlje minuli petek pripravil tržnico Cvet in med. Tržnica je sicer sovpadala z običajnim tržnim dnevom v Ormožu. Obiskali smo tik pred zaključkom, tako da so organizatorji že lahko strnili vtise. Prve nekoliko specializiranega tržnega dne. Petek je sicer običajen tržni dan v Ormožu, ko dogajanja potekajo med 8 in 12 uro in ko domači pridelovalci na stojnice prinesejo številne vse vrstne lokalne pridelke in izdelke. Kupcev, ki prisegajo na domače, je vse več, tako da so tržni dnevi v Ormožu že zdavnaj dosegli svoj namen in so odlična popestritev petkovih dopoldnevov. Ampak organizatorji običajnim tržnim dnevom radi dodajo kaj novega. Tako so si letos ob dnevu zemlje omislili prvo tržnico z naslovom Cvet in med. Ja, lepo pozdravljeni vsi skupaj, lepo, da ste nas obiskali in obiskali našo prvo tržnico Cvet in med ob dnevu zemlje. Danes se spomnimo še posebej na naše lokalne pridelke in izdelke. In njim posvečamo še večjo pozornost, saj imamo tudi več ponudnikov z lokalnimi izdelki. Vsak petek med 8 in 12 uro na tržnici Ormož že vsi vemo, da lahko izberemo celo paleto lokalnih izdelkov. Danes so se nam pridružili še lončarski izdelki in izdelki iz bombažne nitke vezene, prav tako izdelki iz lesa, uporabni spominki in igrače, medičarstvo Celec in tekstilna ponudba, ki jo tudi lahko vsaki petek, ko nam seveda to COVID situacija omogoča, obiščemo na našem Kerenčičevem trgu. Danes smo se razdelili na dve prodajni mesti. Tržnica Ormož seveda obratuje na svojem običajnem mestu pri hostlu. Dodatno ponudbo smo pa malo poživeli na Kerenčičevem trgu in tako lepo vreme imamo. Ponudniki so zadovoljni, prav tako po mojem tudi obiskovalci in vsi smo komaj čakali, da lahko razširimo svojo ponudbo in da obiščemo to našo mesto, srce mesta, da se malo oživi. In kaj bi takšen dan, torej prva takšna tržnica, naj v bodoče prinesla, kaj ti domnevamo seveda, da bo to vsako leto, ne? Tako je. Leto smo seveda, zdaj imamo recimo že več tržnic prirejamo, od medene tržnice do velikonočne tržnice. Potem tržnica ob dnevu zemlje se že 6 let dogaja. Zdaj bo ta tržnica oziroma sejem cvet in med bo se začel prvič, potem pa po moje v roku nekaj let se bo seveda bolj prijelo, ker se to ne gre iz danes na jutre. V prihodnje upamo, da se bo spremenilo tudi v sejem, da se bo še več lokalnih ponudnikov, cvetličarn, vrtnarij, ki smo jih tudi zdaj vabili, da se nam pridružilo in da bo še ponudba večja. No recimo, je pa to tudi ena izmed priložnosti, da se ime tega dneva, te tržnice ponese v svet, končno tudi našega mesta, ne? Tako je. Vsak dan se bolj zavedamo, koliko je pomembno, da ohranjamo naš planet Zemlja. Tudi včeraj 22. četrtega je bil dan Zemlje, je že 51. obletnica, ko se še posebej spomnimo, kako pomemben je ta dan oziroma ohranjanje tega pač našega planeta za naše zanamce, da bo imeli čim več časa na razpolago pitno vodo, vse iz pipe in seveda čim več ekološko oziroma naravi prijazno pridelane hrane. Danes ob tej priložnici se nam je pridružil tudi zavod PIP, na kateri je bilo možnost posaditi si zališča in si jih odnesti s sabo za domov. Tržnica Cvet in med je sicer zamišljena kot specialna možnost nakupa oziroma ponudbe cvetličnih sadik, rezanega cvetja, meda in medenih izdelkov. Možno za izmenjavo nasvetov in mnen, ter vključevanje v kakšno priložnostno delavnico. Osnovna šola Stanka Vraza je lansko leto praznovala 50 let delovanja. Zaradi epidemije so praznovanje prestavili v letošnje leto. Šolarji se tako na praznovanje posebej pripravljajo.
Osnovna šola Stanka Vraza Ormož je lani praznovala 50. obletnico obstoja in delovanja oddelkov s prilagojenim programom znotraj osnovne šole Ormož in 40-letnico samostojnega delovanja. Kot samostojna je namreč začela delovati v februarju leta 1980. Vseh 50 let pa uspešno izvaja svoje osnovno poslanstvo – vzgojo in izobraževanje otrok s posebnimi potrebami, ki temeljita na prilagoditvi zmožnostim posameznega otroka in mladostnika, ter omogočata njegov razvoj. Otroku in mladostniku, ki to potrebuje, prilagajajo tako organizacijo in obliko vzgojno-izobraževalnega dela, dodatne oblike pomoči pa vsakemu otroku in mladostniku posebej zagotovijo s odločbo o usmeritvi, pri čemer upoštevajo tudi njegove posebnosti. Šola živi s krajem in se aktivno vključuje v vse pore življenja in na tak način skrbi za socializacijo svojih šolarjev. Nega dogodka, da šolarji osnovne šole Stanka Vraza ne bi bili zraven. Toliko bolj pa se želijo izkazati, ko praznujejo svoj rojstni dan. Dan. No, da ti pomagam, začneš se na črko š. Kdo bi lahko bil na črko š? Špela? Ne, Špela je imela rojstni dan meseca marca. Kdo bi še bil na črko š? Šola praznuje 50 let. Tako lepo, hvala, ko si mi povedal. Tudi dobrih želja, ki jih imajo šolarji ob rojstnem dnevu šole, ne manjka. Matej, kaj ti želiš šoli ob rojstnem dnevu? Ja, vse dobro pa, da bi še, kjeri učenci se nam pridružili v naslednjih letih. Ja, želim šoli, da se bi spet si družili, da bi se spet fejs družili, pa da bi se imeli lepo pa veselo. Da bi bili vsi veseli v šoli. Da bi bili vsi veseli v šole. Bilo vsega puno novega. Je bilo vsega novega. In to je vse. Kada je lepa pa urejena. Pa komu se imeli lepo pa smejali. Da bi bila vesela pa zdrava. Da ostane tašna kot je, zabetonirana, pa da se ne podara, kot je potres. Lepa bo. Taka taja. Trenutno v sodelovanju z našo televizijo šolarji pripravljajo film o delu in življenju na šoli, s katerim želijo prikazati splošno vzdušje na šoli. Zaradi epidemije še niso odločeni, kako bo potekalo praznovanje, ampak priprave potekajo. Gotovo pa, da šola svoj častitljivi jubilej želi obeležiti, kar se da slovesno. In seveda,
jim bomo z veseljem sledili. Sedaj pa k športu. Futsalerji so odigrali tekme četrtfinala pokala Terme Olimija, kjer pa ni prišlo do večjih presenečenj. Na futsal sceni so bile odigrane tekme četrtfinala pokala Terme Olimija. Na štirih srečanjih so se uvrstitve na zaključni turnir veselile ekipe Ptuja, Dobovca, Oplasta in Litije. Ptujska hiša Daril je 4-0 premagala Vrhniški Siliko. Dobovec je 7-1 ugnal škofijske Bronkse. Kobariški Oplast je 5-3 premagal novega prvoligaša Meteor Plast iz Ljutomera. Litija je 3-1 v gosteh ugnala Mlinše. Polfinalna para na zaključnem turnirju, ki se bo odvil 7. in 8. maja, sta hiša Daril Ptuj Litija in Oplast Kobarid Dobovec. Uživajte ob zadetkih iz četrtfinalnih tekem.
Med rokometnimi dogodki pa sta nas z zmagami razveselila rokometni klub Jeruzalem Ormož v NLB ligi in Velika nedelja v drugi državni ligi. Rokometaši Jeruzalema so v 23. krogu NLB lige zabeležili zmago v Ljubljani, ki jih ohranja v boju za končno četrto mesto. Domačini so v prvem polčasu že vodili se 7 goli prednosti, 16-9. Na to pa so v drugem polčasu gostje iz Prlekije pokazali svoj pravi obraz in suvereno na koncu dobili tekmo s 6 goli prednosti. Ljubljana 28, Jeruzalem Ormož 34. Vinarjem je uspel delni izid kar 25-11. Pri poraženci jih je Nec Planinc dosegel 10. Ormožana v dresu Ljubljane Miha Kolmančič in Vit Lukman sta prispevala po 2 in 1 zadetek. Pri zmagovalcih je 14 obrambami blestel Alen Skledar. Rok Žuran je dodal 9 in Tilen Kosi 6 zadetkov. Ormožani so 26 točkami na četrtem mestu. Do konca pa jih čakajo le še 3 tekme, 2 domači in 1 gostujoča. Zaradi reprezentančne pauze bodo Ormožani tekmo 24. kroga odigrali šele v soboto 15. maja, ko bo na Hardeku gostoval ljubljanski Slovan. S prvenstvom so nadaljevali tudi drugoligaši. Velika nedelja je odigrala še drugo tekmo na gostovanju in po zmagi nad Ptujem za 28-23 je v Logatcu z izidom 36-29 premagala Kronos. Pri zmagi je vratar Žan Firšeruga prispeval 9 obramb. Med strelce se je vpisalo kar 10 igralcev. Luka Volč je bil natančen 7-krat, Jure Lukman 6-krat in Žiga Borko 5-krat. Velika nedelja z maksimalnim številom možnih točk na 2 tekmah zaseda drugo mesto. V četrtek 6. maja ob 20. uri bo ekipa Velike nedelje proti Grči iz Kočevja odigrala svojo prvo domačo tekmo v tem državnem prvenstvu, ki je bilo prekinjeno skoraj 8 mesecev. Prostor, kjer je vsak izmed nas pomemben. Znanje. Sodelovanje. Zanimiv pouk. Prijateljstvo. Varnost. Sprejemanje. Spontanost. Zanesljivost. Glasbo. Odlično hrano. Rokomet. Ekskurzije. Sproščenost. Prostovoljstvo. Prostor, kjer se lahko izrazim. Povezanost. Zakon učitelja. Smeh. Raznolike dejavnosti. Izvirnost. Tutorsko pomoč. Krasne sošolce. Prihodnost. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi, da bo življenje bolj pisano. Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več 1000 barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Thank you.
double key song. Press a note to pick a song. Play. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Za konec vam naj zaželim le še lepe prvomajske praznike. Vremenoslovci napovedujejo sončno vreme in upajmo, da bo res tako. Ne pozabite na prvomajske budnice v Ormožu bodo godbeniki glasbene šole zaigrali ob 5.30 uri, ob 10.00 pa pred domom starejših občanov. Letos pa budnico načrtujejo tudi godba središča ob Dravi. Začeli bodo ob 7.00 na grabah in se odpravili pred občinsko zgradbo. Vse dobro vam želimo in srečno!